Slovenska cesta naj bi se zaprla za promet, tokrat ne samo v tednu mobilnosti, ampak kar za stalno. Kakšno je vaše mnenje o tem? Pozitivno, ker to smatram, da je tako kot vsa velika večina evropskih mest, ima itak glavni promet je ob teh prestolnicah ali pa mestih in to pozdravljam. Tako kot sem pozdravljal tisto odločitev, ko je naš župan zaprl središče mesta, oziroma tam okolj tržnice in to, tudi to pozdravljam in smatram, da je to potrebno narediti. Ja, če ne bodo organizirali ustreznega obvoza, potem mislim, da ne ostane odprta, ker to je za tiste, ki se vozijo dnevno v Ljubljano, pomembna prometna žila. Ja, meni se to zdi edino pravilno, ker potem to dosti bolj prijazno za pešce, še vedno se da priti z avtobusom povsod in vidim same pluse. A se prav, da se zapre, ja. Mislim, podpirate to? No, definitivno, ja, podpiram. Zakaj pa, mogoče? Ja, zato, ker je tudi v tem možem prostoru, ne, v tej slovenskem delu, ne, je tudi za pešce enkratno, recimo, tle se je dostopno pri roki, je pošta, hoteli, tržnica in tako naprej in si zelo mobilen, tudi če greš s kolesom ali pa peš. Tako da, tudi, da ne govorimo o zraku, ne. To je pa to je prvo primerno. Ne. Zrak je zrak. Ja, če je reguliran promet, potem ustrezno, to vse kakor prijazno do pescev. Verjamem, da bo potem mestni promet tako rejen, da ne bo večje škode za tiste, ki ga uporabljajo. Se vam ne zdi, da bo pa zdaj recimo bomo pa prikrajšeni za nek komfort, pripeljati se v bližino ali vas to ne moti? Pa se ne izmen mesta, ozma organizira parkirišča, pa se peš hodi, pa bicikli, tako kot je do zdaj bilo in odpiram to, ker pleha, ozma mislim pa avtomobilov in od tega je čedalje leto več. Ni toliko moteče v centru, ker je še vedno dovolj con za pešce, so pa zelo moteče gužve, pač zjutraj pa popovdne, tako da predvsem zaradi tega, da bi se center zaporil. Če najdejo oziroma nadoknadijo to, kar zaprejo z ustreznimi obvozi, potem ja, če pa ni nekega nadomestila, ampak samo zaprejo, potem se pa s tem ne strinjam.